Danes smo na naši šoli priredili predbožični koncert, na katerem se bodo predstavili trije šolski zbori, in sicer dva otroška in en mladinski. Vse tri zbore vodi moja sodelovka, naša glasbenica Alenka Gazvoda. Na eni od točk pa se bodo predstavili tudi člani gledališkega kluba, katerih mentorica sem jaz. In posebej za to zasedbo sem napisala igrico z malce božično tematiko. Napisana pa je bila prav posebej z namenom, da nastopijo v novomeškem VDC-ju. Vsaki zgovor je dober. V tej hiši se izgovaraš samo ti.
Mamica potrebuje tvoje pomoč. Toj trenutku oni pobriši pravi. Tako je. Miška, začni da bi oni bolnice. Kaj si je zna? Šiška sestrica moja, pogledaj kaj dela. Veš, kako je lušno? Bi tudi ti to rada počela. Poglej, pusti, lepo je. Miška, pusti Šiško po imenu. Mi se ne pakuje tvoje delo. Miška, pusti. Yes.
Kaj nastopi vsako zimo, ko december se izteče in vsi, ljudje želimo zdravja, miru in sreče? Novo leto! Seveda, novo leto. S njim pa prihajajo nove priložnosti, nove izzivi, nove radosti in kakšne nagljivosti. Res nas do konca leta loči še nekaj dni, a vam že zdaj želimo vse dobro. Naj bo 2018 vaše in naše srečno leto.